Megane GT, avto za mlade očke. Zakaj? Ja, zato, ker hočete biti na cesti mečkano bolj dinamični, se pravi, imate pod pokrovom 205 konj. Pa da boste rekli, premalo prostora zadaj, vse imate karavansko izvedbo. Veliko prostora zadaj za otroke, pa še veliko prostora zadaj za kakšen voziček ali dva. No ja, v našem primeru za veliko krame. Megane GT že poznamo iz prejšnjega testa. Karavanska izvedba pa mu prav tako pristaja. Saj še vedno izgleda super in vleče nase poglede mimo idočih. Zadek še naprej spominja na Dodge Challengerja z razpotegnenimi lučmi. Je pa res, da je karavanska različica izgubila drugo izpušno cev. Zakaj? Ne vemo. Sicer je pri petvratni izvedbi tako ali tako druga cev samo za okras. Renault Megane GT navdušuje svojimi oblikami, pa naj bodo to velika platišča ali pa podrobnosti na prednji maski. Avto pa ni samo lepotec, ampak ima tudi kar nekaj praktičnih idej. Recimo prtljažni prostor, ki pod seboj skriva predalčke tu in tam, ter tudi rezervno kolo. Gremo na eno vožnjo z Megane GT, pa bi rad vam pokazal eno dobro finto znotraj. In sicer držalo za pijače. Lahko imate držalo za dve pijači, za dve pločevinki ali pa imate prostor za kaj drugega. Pri različici GT se v notranjosti skrivajo udobni športni sedeži, ki so lahko po vaši želji obdani v alkantro ali usnje. V temi vas bodo pozdravili tudi ambientalni trakovi, ki se bodo svetili v barvi, ki jo boste izbrali na infotainment zaslonu. Ob volanski prestavni gumbi so priročni za bolj športno vožnjo, saj roke ostanejo na volanu, avtomatski menjalnik pa je dvosklopčni. Opcijsko lahko k svojemu Meganu dodate tudi prosojni zaslon nad volanom, ki bo v barvah prikazoval informacije, kot so hitrost, omejitve na cestah ter navigacijo. Avtomatsko parkiranje pri Renaultu smo testirali že pri Espasu. Video si lahko pogledate na našem kanalu. Tu pa lahko vidite tisto drugo izpušno cev, ki se je pri karavanski različici izgubila v tovarni. Pustimo zdaj te podrobnosti in se odpeljimo z avtom kam na lepše. No ja, zdaj smo že v lepi okolici. Megane GT je v vožnji udoben, saj motor ponuja zadosti moči za kakšno igro po ovinkih, avtomatika pa poskrbi za praktičnost in komfort v mestih. Prednje luči so v LED tehnologiji, kar daje avtomobilu, predvsem po noči, zelo moderen izgled. No ja, kot da bi tale Megane potreboval pomoč pri svojem izgledu. Kar se motorja tiče, nobenih pripomb, 205 konj je čisto zadosti, da se lahko mečkano pozabavate po ovinkih, zvok ima lep, navora pa tudi zadosti, da koga kdaj pa kdaj prehitite recimo, ali pa na kakšni avtocesti. No, ko že govorimo o zvoku, lep. Ko pa imate dirkanje zadosti, ne, ali pa imate zadaj otroke, pa pritisnete tole tipko za personalizacijo oziroma izbiro voznega profila in nastavite profil komfort. Ali pa recimo, če se radi s tem ukvarjate, ga personalizirate sami in ne vem, izberemo drugačni pogonski sklop.
pogonski sklop, eko, neutralni ali pa športni. Ja, očitno so tipkarski škrati tudi v avtomobilih. Skratka, nastavitev je zadosti, da se boste lahko z njimi poigrali. Cene karavanskega Megana GT se gibljejo od slabih 25 tisoč pa tja do 30 tisoč evrov, če vam zbašete še vse opcijske dodatke, kot so recimo aktivni tempomat, opozorilnik za varnostno razdaljo, električno panoramsko strešno okno, velik infotainment zaslon z AirLinkom, avtomatsko parkiranje, gretje sedežev in tako naprej. Tile konji pa niso standardna oprema, čeprav jih Megane GT pod pokrovom skriva kar 205.